trening davke in gledalci, dober dan, voščim, spoštovanje. Državno prvenstvo v nogometu se nadaljuje s tekmami 33. kroga v prvi slovenski nogometni ligi. Uvodni obračun kroga bo na stadionu Matija Gubec, kjer Krško gosti Maribor. Vselej, ko tu gostujeta Maribor in Olimpija, lahko govorimo o pravem nogometnem prazniku, tokratna tekma pa je spet zelo pomembna, sploh za goste. Prenosi Šiča, osem sam je sedaj Derviševič, proti kateremu je stekel na to Jakolič. Vrhovec, predložek Vrhovca, priložnost za Maribor, v skoku je bil najprej Rajčević, potem pa bi skoraj da predložek oziroma kar strel sedaj Vršiča, izkazal se je Zalokar. Izgubljena žoga Vršiča, ni prekrška, proti napad Krškega, Škrbić preigrava, Škrbić mimo Šulerja, mimo gola. Odkril se je Zaković. Sedaj je Luka Zaković, na to je želel podati, pa priložno za Maribor. Zaković dobite žoge, mimo gola Zaković. To nadaljevanje tekme, vsekakor pa bodo njegovi fantje do konca najverjetneje na hudi preizkušnji. Hvala lepa, med tem Maribor v novem nevarnem napadu. Milec podaja, Mlakar pripravlja strel Vilerju. Zalokar spet brani dvakrat zapored. Milec Mešanović je odkril, Ejub spet na mestu, Zaković proti Mešanoviću in brani spet Zalokar. Druga prekinitev, 81. minuta, Derviševič strelja in ena proti nič za Maribor. Ejub. Ok, že kar nekaj žog je izgubil Kramarić Tavaresu. Tavares v priložnosti in potem Zaković, nič proti dve. Če prenizek, potem pa tudi prepočasen, da bi prišel do žoge, je pa na to zaustavil Milca, pripravil strel Baliču, dve proti ena. Dora, mislim, da je tole prepozno za domače. Ja, jaz lahko fantom samo čestitam za prikazano danes. Žal smo bili kaznovani, da je bil faul, ne bil faul, v to ne bi niti uhajal. Škoda mi je, da sta dva fanta zaradi poškodbe zapustila igrišče. Mislim, da cela ekipa danes zasluži, da se jim priklonim. In mislim, da je to eno pravo vodilo za naprej. Smo na pravi poti, tako kot govorim že od samega začetka prvenstva, samo mi rabimo dobro delo in mislim, da v Krškemu se bo še rekla kakšno. Vse, to je nogome, to je šport. Danes nismo bili pravi, predvsem v prvem polčasu, ne. Nam ni stekla igra, te menjave oziroma igralci, kateri so manj igrali, se niso najbolje znajdli, predvsem zaradi tega, ker je nasprotnik zelo, zelo uporno zapiral prostor na svoje polovici. Drugi polčas bistveno boljši, ko smo imeli prostor, ko smo imeli več moči, mislim, da smo zasluženo zmagali, vendar je bila zelo težka tekma.